Spoštovani, najprej lep dober večer in dobrodošlico vsem, ki ste se udeležili današnje slovesnosti ob odhodu JLA iz našega področja. Poseben pozdrav vsem pohodnikom ob meji, vsem gostom v Radenci, pa iskrena dobrodošlica. Med nami so danes prisotni posebni gostje, poveljnik 72. brigade Slovenske vojske, polkovnik Franc Koračin, državni poslanec Branko Ficko, kolegi župani, iz celo je med nas prišel Zoran Janković iz Ljubljane, Anton Kampoš iz Gornje Radgone in še številni drugi. Posebej pozdrav velja sorodnikom padlega v Radenci zaradi agresije JLA ali Zagobeta, predsednikom vseh štirih združenj in še bi lahko našteval. Spominsko obeležje nikoli več v Gornji Radgoni, odkoder ste krenili na spominski pohod do našega spominskega obeležja, je namenjeno počastitvi in zahvali vsem, ki ste sodelovali v osvoboditvi naše domovine. Posebej me veseli dobro sodelovanje treh zvez in enega društva, kar pomeni, da združeni skupaj lahko marsikaj storimo. Nenapisano geslo današnjega pohoda v Gornji Radgoni, Pomurju in Slovenskih Goricah ni ločevanj in delitev, poudari pomen skupnega dela za dobro Slovenije. Vse preveč je prisotno razbijanje Slovencev med takšne in drugačne. Moči moramo združiti in stopiti skupaj, kot smo pred 23 leti. Čestitke in hvala vsem za odlično organizacijo prireditve. Želim vam prijetno druženje tudi v nadaljevanju. Hvala lepa.